Čau vsi, Denko tle, dobrodošli v Minecraft in to je Minecraft Bedrock Edition. In ja, imamo na njem tudi nov custom skin, zato sem si naredil ta skin na novem skin editorju v Minecraft Bedrocku, ampak to ni važno, zato ka danes igramo en workshop map, ali ne vem, ko bi se reklo, marketplace, ne workshop, ja, marketplace. Igramo Dinosaur Island! To bo verjetno ena kratka miniserija, dvomim, da kje več kot 3 do 5 epizod, zato ka to je neka mapa o nekih dinozaurih na otoku in ti si z njimi in moreš zbežati z otoka, se mi zdi, ne vem točno, vem samo, da je neka zgodba tukaj in da so dinozauri noter in to sem neki čas že hotel igrati, ampak nisem, ni bilo lih prilika, ampak zdaj pa gremo, sem prebral že navodila in to in bežmo kar, o leto je stegozaur in to je oviraptor, a ne, dilofozaur, nice, čaki malo. Dilofozaur je živel v triasu, ne v zgodni juri, se mi zdi, in ni potrjeno, da je lahko pljuval v strup. To je izuzeto iz Jurassic Parka, sklepem. Ja, no, se bom pustil zgodbi. Se bom probal ne preveč znanstveno, korektno uživeti v reči. Hej! Zgodba je, da si ti nek popotnik, ki je prišel v neko majhno vasico. In danes gremo na potovanje s podmornico na en otok blizu. Kaj je tukaj noter? Absolutno nič! Odlično! Respawn point set, hej. Ja, tukaj je neko custom resource pack, kot kaže. Joj, ko je čudno igrati na Bedrock Editionu. Gonzalo! Čau, Gonzalo. Hej, jaz sem turistični vodič. Podmornica zelo kmalo odrine. Boj še, da se čim prej odpraviš tja. Imej se lepo. Mežik, mežik. Okej, ne vem, kaj naj bi pomenil ta mežik, mežik, ampak to je očitno neka plaža. Kaj je tisto tam? Je tam križ v nebu. What? Tvari, ne moremo ničevati. Očitno smo v adventure modu. In to, ne, to ni podmornica, to je ladja. Čaki malo. O, stvari so noter. Nice. Ne zgleda, da lahko karkoli odpreš ali pa dobiš. Fajn je to vse zgrajeno. O. O, banana! O, yes. Čas za banane. Ho, ho, ho. Torej, lahko dobiš stvari v skrinjah. Še več banan! Yeah! Lahko zberem vojsko minionov. Okej, teh stvari se ne da odpreti, dobro vedeti. Samo skrinje, očitno. Kaj je tisti X na nebu? Kaj je tisto? O, a lahko greš sem gor. In tukaj zadi neki računalniki za voditi to ladjo ali neki. O, dol lahko greš. I love creepers. Okej. O, a, to je crafting table, okej. A je kaj tukaj noter? Skrinja. S še več bananami. Okej, mislim, da bo čas, da dejansko gremo na otok dinozaurov, ko mi čakam. Okej, Gonzalo, ti prelepi plešast človek z eno obrvjo. Gremo na otok dinozaurov. Oziroma, mislim, da jaz v tej zgodbi še ne vem, da je to otok dinozaurov. Zato, ka zakaj bi šel na otok dinozaurov, ne? In tista ladja zgleda zapuščena. Ja, definitivno imam dober občutek o tem. Čekaj, a je dobesedno to otok dinozaurov? Ka to je, ne, to je isti otok, samo neka laguna je vmes. Ne laguna, zaliv, se ne vem. Lahko gremo na pot? Super. O, a Gonzalo pride z nami? Zakaj imam slepost? O, pod vodo smo. Wow, hudi zvoki. Dejansko, okej, ja, seveda ne moreš iti ven. Ja, vse veste, slavne zadnje besede pijanega voznika podmornice. Odpri okno, da se malo prezrači. Heh, toliko o temu, ne? Kaj je to? Ne vem. We have arrived at your destination. Oh, to please find a way to an exit. Okej, pršli smo na ta otok, kaj je noč zuni. Zgleda, kot da je noč. Ja, zvezde vidim. Torej, kapitan, ali kdo je to, je rekel, da smo prišli na cilj in na naj gremo ven in... O, čaki, to je tista zapuščena ladja. Se pravi, dobesedno smo samo šli, pač, po zalivu počes. Tako tiho je. Ta kraj zgleda zapuščen. Halo, a je kdo tukaj? A, luči jim delajo? Se mi zdi, da slišim villagerje ali neki. Nekoga slišim. Halo? Ja, preden grem raziskat. A je kaj tukaj noter? O, skrinje, ribiška palca, meso, okej, to pride prav. No, zgleda, da ni nič drugega tam gor, razen če čekaj, sedaj če malo bolj gor. Tukaj je lestev, skoraj bi zgrešil, o, še več stvari. Ne vem, če vam lahko sploh nosil vse to in zgleda, da je to to. Dobro, dejmo zdaj slediti nazaj zgodbi. Torej, ja, nekoga slišim, halo, z hiše na desni se slišijo glasovi, je. Jo, to zgleda vse močno zaraščeno. Če igraš z več ljudmi, bodite tesno skupaj. No, ja, jaz nemam nobenih prijatelj tukaj s sabo, ko naj pridem, jaz zdaj sem noter v to hišo na desni. Okej, dobesedno tukaj. Andy's house, Andyjeva hiša. O, a je to Andy? Ja, to je Andy. Wow, strašil si me, je rekel Andy. Hitro pridi noter in zapri vrata. No, so se že sama zaprla. Tiste dinozauri so povsod in utrgani so. Baje so zbežali iz skrivnega laboratorija v džungli. Moj brat Bob
dela tam kot znanstvenik in od njega nisem slišal že dneve. A bi lahko prosim pomagal? Okej, Andy, okej to. Dinozaurova koža, zanimivo. A čekaj, a mi lahko pomagaš najti brata Boba in se prepričati, če je varen? Res me skrbi. Okej, kliknemo to, da prejmemo quest za rešiti znanstvenika Boba. Okej, moramo slediti modrim puščicam. Bob mora biti nekje blizu. Ja, in dajmo... Okej. Ba, še več banan. Ne bom vzel jih vsega. Bom vzel samo toliko, da bo dovolj. Zgledamo cool. Dobro, zdaj mislim, da smo napravljeni. Čaki, obstaja podstrešje. Prazno je. No, a lahko gremo spat? Ne, vse je noč. Ni več noč. In tam je tisti X, še vedno. Okej, gremo poiskat Boba. Te modre pušči. Ja. Pogledamo, če je tukaj noter kdo, ali kaj. Sklepam, da so mi dali meč za to, da se vam lahko... Bravno pred dinozauri. Kaj pa je tukaj, eh? Skrivna klet, ribe, peč, z ničemer noter, bakle, in bel tulipan in zemlja. Okej, bom vzel kakao. Okej, vse to je zelo specifično. Ali pa preprosto random, no, ja. Andijeva hiša je tam. Kaj, tle vse zaraščeno in to. No, gremo naprej pogledat. Stopnice. Niso vsi dinozauri nevarni? Stegozaur! Sem je zelo, kot da sem kravo slišal. A se ti oglašaš kot krava? A si ti samo velika mutantska krava? In ne stegozaur, eh? Jo, le tako dober model stegozaura so naredili. Nice. Prav tako dober kot Dinocraft modu. Ampak nekateri dinozauri so nevarni, tako da pazi se. Ja, okej, se bom pazil. Jo, takrat zgleda tako cool. To bi me skoraj ustrašilo. Dinosaur Island, dinozaurski otok, otok dinozaurov, velika pustolovščina, pterodaktil. Sem že mislil, da je nekaj večjega. Ne, samo pterodaktil je neke sorte pterozaur. Kaj pa je, zgleda ko obraz, kaj pa je to? What? To je spawner. Zgledalo je, kot da ima neke raptorje ali neki noter, tako da še dobro, da smo ga uničili. Preden bi se lahko kaj spawnalo, če se ni že kaj spawnalo. Oj. Okej, moramo paziti, moramo definitivno paziti. Kaj je to tukaj? To zgleda ko nekaj iz Indiana Jonesa, nek tempel. Okej, to je eno velikansko okostje. Mogoče od brahiozaura ali kaj tazga. Okej, kar naenkrat me je malček strah. Tukaj je premok, ampak ga ne morem nabrati. Dobro, okej. Kot kaže, lahko samo spawner. Nek zvok sem slišal. Čakaj, se piše, kaj vse lahko uničujem. Clone spawner machine. Okej, tako so poimenovali spawner, ja? Kje so puščice? Sem je treba iti, dobro. Raptor je nekje blizu. Hej. Okej. Na srečo imam diamanten oklep, se opravičujem, protidinozavrski oklep. In dobil sem surovo dinozaurovo nogo. Okej, raptori so veliki. Lobanje, to je dober znak. Razbitina ladje, mogoče kje, zaklad? Stvari so lahko v vodi, če se ne poveš. Okej. Ogromen losos in ligni in manjši losos. To ni tako slabo? Kaj je tisto tam? Zgleda ko strašilo. Dobro, kaj je tukaj noter? El gona del monstra. Hot. Kaj je to španščina ali izmišljotinščina? In dobili smo lubnico. Nice. Okej. Ne zgleda ko da je karkoli v vodi. Zda bit... to je glava od tistega okostja. Papiga? A je ta papiga oponašala dinozaura ali kar? Upam, da je bilo tako, zato ka... Kar je oponašala, zveni veliko. Ja, dobro, rejš ne bom skakal v vodo. Ne, skočil sem v vodo, okej. Samo malo sem si hlače zmočil. Bom lahko to uporabil ko izgovor, če se polulam. Kaj je to? Zgore nekje je nekaj velikega. Upam, da brahiozaur ali nekaj. Okej. Zgleda, da bo treba malo parkour. Okej, nič lažjega. Ne, se ni bilo tako blizu. In zdaj gremo gor. Kaj lahko pričakujem, v bližini, kaj? Nekje na levi lahko slišim opico, ki kriči v strahu? No, upam, da ne bom jaz kmalu kuta opica. To je dejansko ful srhljivo. In lih v to smer moram iti. Ali pa sledim zelenim kockam, da najdem opico. Okej, očitno bom... tukaj imam dve izbire. Grem poiskat opico, jolo. Okej, moram premagati te raptorje. Okej, sej, zgleda, da ni tako težko. Kaj je ta stvar? Kaj je bilo to? Sekiro je imel. In to je raptorjev krempel? Čakaj, preveč leči imam.
Velociraptorjev krempelj. Cool. Zgleda, da so tukaj neki divjaki, ki jezdijo raptorje. O, znak. Naj nahranim opico z bananami. In kje je ta opica? Veš, kaj si vam tudi meč zamenjal in kramp? Puščice? Ok, to zna prit prav. Če bi samo imel lok. Opica, kje si? To ni opica, to je ovca. Kako si lahko še živa, če so tukaj raptori v bližini? Ok, sprej, zdaj moram opico udomačit. Ampak najprej bi jo rad najdu, no. O, a je to džungelski tempel? O, tam je opica, hej. Ok, bom poskušal se... O, to je bolelo. Čekaj, kako naj pridem k tebi? Moram parkour... O, čekaj, lahko plezem po tej strani. No, toliko o temu. Ojej, rada me ima. Klicu te bom, Brule. Ja, Brule te bom klicu. Dobro, zdaj se baje vrnemo na modro pot. Pridi, Brule. Čudno ime sem mu dal. Pridi, Brule. O, sledi mi. Nice. Dobro, gremo zdaj nazaj na modro pot. Ja, to zna biti nevarno. Mislim, da je še več raptorjev nekje v bližini. Ali pa še kaj hujšega. Oh, zgleda, da gremo noter. Nekaj se premika tukaj. Pajek. Ampak še nekaj je tam zadi. Ama, je zaprto. Ali kaj? Oh, to pa je dilofozaver, ne? No, še dobro, da je na drugi strani rešetk. Ajde, joj, tevi zvoki. Kaj je tukaj noter? No, nač tazga. Pridi, Brule. V to smer. Ne, kam greš? Pridi sem. Ta stvar rjovi. O, restrikta deri. A tam noter je raptor. Wow. In tukaj je prepovedan vstop. Tisto je bil rep od nečesa. Power station? Pozor, visoka voltaža. Okej. Okej, tisto. Zgleda, rastlino je dobro zaprav. Okej, gremo sem noter. Raptor! Ubil te bom! Okej, se ni tako težko ubiti raptorja. Access. Hala. Access denied. Please try again. Intruders detected. Safety protocol initiated. 1, 2, 3. Ojoj. Okej, moramo te laserje izklopiti. Čekaj. Verjetno sem lahko grem. In tukaj izklopim elektriko. Aj. Okej, A eni veliki lačni dinozauri so slišali te zvoke in prihajajo sem, Zato, Hej, to so oni, raptori, sklepam. Au. Kam si šel? Pri sem. Okej, banana, hitro. O, čekaj, sem mislil, da je Brule. Ne, mladiček je bil. Mladiček raptor. Je ostal ves paraliziran od travme, ki je blih kar me videl ubiti njegove starše, sklepam. Okej, Brule, kje si? Ne mereš, da so pojedli Bruleta. Brule, no se bo že vrnil, če je še živ. Gremo zdaj sem noter. Ta gumb ne dela več. Ne dela več. To je sponalo dilofozaura, Sem dol se je treba splezati. Okej, on te pljuva. In zdaj je nekam šel. Upam, da nekam... mislim, da je šel dol. Čekaj, tistega je zajahol, jih kar. In me gleda. Čekaj, a je to letalo? Ne, to je oni laboratorij, ne. Pravzaprav zna biti tisto laboratorij. Ali pa ograda od nečesa. Okej, gremo sem dol. Pazljivo. Ubijemo tebe na hitro. Konec, Anakin, imam visoka tla. Okej, treba se spustiti dol. Ti imaš dosti več zdravja, ko raptori. Spustil svojo kožo. Ta mapa mi je všeč. Tukaj še dela elektrika, kot kaže. Ja, luči so tudi odprte. Ampak kaj je dejansko kaj tukaj? Kaj vse to naredi? Ne vem, če bi smel pritiskati reči, čekaj, tukaj so znaki. Mission update. Pogovor med pazniki. Hej, ne skrbeti za me, imam ogromno zalog. Znanstvenik Bob? Mislim, da je nekje... obtičal, nekje v laboratoriji. Pojdi gor po lestvi in vzemi nekaj iz mojih zalog in potem s čovnom beži do laboratorija čez jezero. So srečo, prijatelj. Jaz slišim neke zvoke. Dobro, jaz grem tukaj, kot je rekel. In to so tiste zaloge, opuščice za paralizo. Jaz imam ful preveč reči. Pečen kompsognat. Zgleda, da so dinozauri namenil. Dobro, vzel sem malo iz njegovih zalog, zdaj bežimo naprej. Kaj je to? Nač, okej. Gremo naprej. Okej, tukaj so čovni. Olej, nekatere kocke tukaj imajo praske od dinozaurov. Jojks. Ja, dobro, si napravim čoven tukaj. Upam, da ni nač velikega v vodi. Razen lignjev. Hej. Kaj pa ti? In tukaj nekaj teče, okej. Dam lih še en čoven v vodo za vsak slučaj, kar tako. In veš kaj, grem pogledat, kaj naklepa ta tip.
A, čekaj, ta je eden od unih. Zakaj sem tako počasen v čovnu? Ej, ti divjak, ne vem, zakaj imaš zeleno kožo, verjetno ne dobivaš dovolj kakšnega vitamina. Totem nesmrtnosti mi je dal. O, to zna pomagat, če grem recimo proti T-rexu ali neki. Zakaj so naredili čovne tako počasne? O, tam je dilofozaver. Si dam na hitro to v roko. Ti me boš pljuval, ne? Tam je nekdo, je tisto Bob. Mislim, da je Bob. O, ne, ti. Ja, mislim, da bo treba ubiti tega tukaj. Au, zgleda, da dinozauri ne morejo vode. Hejla! Okej. Ne vidim nič. A ne, to ni Bob, to je paznik. Hej, a si ti del okrepitev? Resnično upam, da je tako. Ogromno dinozaurov je tukaj in jih je zbežalo, ampak sem po najboljših močeh poskušal zabarikadirati ta kraj, ta glavni vhod tukaj. A to je laboratorij, eh? Aha, potem jaz rečem. Hej, a mogoče veš, če je znanstvenik Bob tam noter še vedno? Hm, pojdi vprašati mojega prijatelja Lifa. Lifa? Lif? Life? Lif? Mislim na Lif. Tukaj nekje je, za levim vogalom, pri pazniškem stolpu, on bo mogoče vedel. O, se pravi tukaj. A, tle noter. Pušči se. Lif, nehaj streljati. Oh, raptor. Ne. Okej. Okay. In Lif reče, o, oprostite, fantje, jaz sem tukaj zgori v stolpu. Pridite gor, najdi pot v T-rexovo kupolo. In reši znanstvenika, T-rexovo kupola? To ne zgleda v redu. Ja, in lahko slišiš rjovenje. Raptori so tukaj. Ujoj, cela vojska. In dilofozauri. Preveč jih je. Ha. Okej, samo eden me je zadel. Banana hitro? O, vse banane ti dajo, kar dosti hrane. A je kaj tukaj noter? Skrinje, ki se jih ne da odpreti, fantastično. O, slišim pajke. Piškot, jej, meč, ga bom kar vzel. O, še nekaj je tukaj zadi. A ne, stle smo pršli, never mind. Okej, gremo naprej, sem noter. Uporabi kram za uničit sponerje. Okej, pravzaprav mislim, da bom tukaj končal ta epizodo, kar je tava dokaj dolga. In ja, še par epizod bo verjetno kontenta za nerdit. Tako da, dejte mi vedeti, kaj se vam zdi začetek, oziroma uvod v to mapo. Otok dinozaurov, velika pustolovščina. Meni je za... O, ste videli ta rep. Hej, mislim, da je to od T-rexa. Ja, to bo miniserija, verjetno bo še dve ali tri epizode. Jaz sem ful užival. Dropnite like, no, stisnite like, če ste uživali. In verjetno boste hoteli, da dokončamo to stvar. In naročite se in to kot Denko za 15% popusta na UV izdelke, linke so v opisu. In lepo se imejte in solato pojete in se vidimo kasneje. Če ima kdo danes rojstni dan, vse najboljše. Se vidimo, adios.